Matej Klinaj, lepo pozdravljen. Vi nekako uvajate v Sloveniji permakulturo. Tako je. To je pravzaprav, bi lahko rekli, način razmišljanja in način delovanja in način življenja. Res je, to je malo več kot samo vrtnarjanje, kot sem že omenil na predavanjih. Tukaj je celostna zgodba, zajetje je potrebno vse aspekte človeškega življenja, tudi gradnjo bivališč, tudi socialno strukturo, socialne odnose in ekonomsko ozadje vseh sistemov. Kaj je zdaj tu tista bistvena razlika od konvencionalnega? Najbolj bistvena razlika je, da sledimo nekim etičnim načelom. Ta etična načela so najbolj pomembna pri nas in torej, če nekaj ne funkcionira, ne bomo zaradi tega onesnaževali oziroma degradirali okolje, ampak bomo probali poiskati neko prakso, kjer bo to, na kakim način bo to funkcioniralo. Tako da se držimo teh etičnih načel. Ali upoštevate tudi neka naravna pravila, ki smo jih morda v nekaj zadnjih desetletjih z razvojem tehnologije povozili? Točno tak. Ta etična načela temeljijo tudi na znanstvenih odkritjih in dognanjih, tako da se znanost in etika prepletata v permakulturi cel čas. Želimo tudi te stvari predstaviti javnosti, da se bodo zavedali, da ni permakultura samo neka ezoterika, ampak da je dejansko delovanje na nekem področju, katerega želimo spremeniti, izboljšati v neko boljšo bivanje človeka. Želimo vpeljati najboljše trajnostne sisteme, ki so možni. Ne samo, da rečemo, da so trajni, ampak da delujejo tudi na tak način. To pomeni, da ne, ko jih enkrat postavimo, da ne vnašamo dodatne energije za vzdrževanje, ampak da se vzdržuje ta sistem sam. Kar pa seveda za potrošniško družbo morda niti ni tako zaželjeno. Ali kako? Ja, potrošniška družba je tukaj velik problem zaradi tega, ker temelji na omejenih resursih. Ko bo enkrat teh resursov zmanjkalo, tudi potrošništva ne več, ampak nas skrbi to, da se bo zemlja že toliko onesnažila in tako daleč degradirala, da bo prišlo do malo večjih sprememb, kot samo to, da bomo prešli iz potrošništva na trajnostni sistem. Glede na to, da smo danes tukaj na sejmu Altermed v Celju, kjer ljudje prihajajo in iščejo neke naravne rešitve tudi za svoje zdravje. Pa me zanima, lahko nekako potegneš neko sporednico med permakulturo in pa celostnim zdravljenjem. Tako kot je filozofija permakulture, da moramo sodelovati. Recimo, današnja medicina segregira vse aspekte zdravljenja, tudi še med sabo niso točno povezani. Tako da moja filozofija pri zdravljenju je ta, da prvo moraš začeti ti z zdravim načinom življenja in prehranjevanja, če le kasneje se vklapljajo noter neki načini zdravljenja, ker je prvo je preventiva, da preprečimo, da sploh pride do nekih bolezni. Včasih bolezni niso poznali, tista ljudstva, ki so živela od naravne hrane, kjer je bogata z nutrienti in z bioaktivnimi snovmi, v bistvu niso zbolevala, sploh pa ne za današnjimi boleznimi. Čim še pa misliš, da si človek poruši ravnovesje? Tudi tu mislim, da lahko potegnemo vzporednico, tako kot rušimo ravnovesje v naravi, ga tudi pri sebi, ne? Problem je ravno današnja civilizacija, kako deluje, ne? Vsi moramo hoditi v neko službo, da zaslužimo nek denar, ampak to okolje, v katerem mi delamo, je zelo stresno po navadi. Ni povsod, ampak po navadi je v večini primerih. Se že to spreminja, marsikatera podjetja že spoznavajo, da je potrebno vlagati v nestresno okolje, vlagati v svoje zaposlene, da bodo čim boljše oni sami delali. S tem bo imela podjetje tudi zelo velike koristi. Tako da je ta stres je tudi velik razlog za bolezni danes in odpravljanje tega je zelo pomembno tudi. In seveda gibanje. Ne? Gibanje je tudi zelo pomembno, katerega ne poudarjamo, ker pri gibanju se sprošča ogromno snovi v telesu, katere so pozitivne za zdravje. Dobro. Najlepša hvala.